Torej, kaj je to sistemska medicina? Sistemska medicina je eno novo področje, kjer obravnavamo človeka kot celoto in s tem celovitim pogledom na njegovo delovanje lahko preučujemo kompleksne bolezni, kot so rak, avtoimune bolezni, kronična vnetja. Ključno pri tem je uporaba različnih pristopov in orodij iz različnih znanstvenih področij, kot so medicina, biokemija, molekularna biologija in na drugi strani matematika, računalništvo, statistika. In zato je tudi ključnega pomena interdisciplinarna ekipa, v kateri aktivno sodelujejo kliniki, kot tudi raziskovalci iz področja življenjskih ved in inženirstva. Zdaj, v zadnjih 20 letih mi lahko zberemo velike količine podatkov biokemijskih in diagnostičnih iz posameznega pacienta, hkrati usporedno so se pa razvijale tudi matematične in statistične pristopi, ki omogočajo, da te velike količine podatkov shranjujemo, povezujemo in analiziramo. In to je v bistvu tisto, kar je ključno za sistemsko medicino, da povežemo biokemijske in klinične podatke s statističnimi pristopi in s tem lahko bolje opredelimo kompleksne bolezni. Kompleksne bolezni, za katere vemo danes, da pravzaprav je večina bolezni kompleksnih in te bolezni so na njihovo pojavnost, na njihov potek deluje več različnih dejavnikov, vsak po malem in zato jih moramo tudi preučevati kot celoto z različnimi pristopi. Prilagojena posamezniku, kjer naj bi terapijo prilagodili posameznikovemu genomu, naj bi predvideli potek njegove bolezni, bolje bi predvideli, na kakšno terapijo se bo najbolje odzval. Po drugi strani se pa tudi pričakuje, da se bodo zmanjšali stroški javnega zdravstva, ker bo sama diagnostika bolj učinkovita, ker bo zdravnik lahko že na začetku pravilno napovedal terapijo oziroma izbral pravilno terapijo za vsakega pacienta posebej. Disciplinarnost je ključ te sistemske medicine, in zato so v bistvu znanstveniki, ki sodelujejo na področju sistemske medicine, zelo trudijo, da izobražujejo zdravnike klinike o tem področju in da v bistvu jih pritegnejo k raziskavam.